V današnjih novicah med drugim v Novem mestu namenu predali Centra za duševno zdravje, na šentjernejski seji o romski problematiki, povojni spomini in zgodbe novomeščanov. Dobro večer. V Zdravstvenem domu Novo mesto so po večletnih prizadevanjih odprli Centra za duševno zdravje. Enega namenjenega otrokom in mladostnikom, drugega odraslim. Pridobitev pomeni ključen korak v skrbi za duševno zdravje prebivalcev jugovzhodne regije. Se bodo s tem zagotovili dostopnejše storitve, ki vključujejo celostno obravnavo na področju psihiatrije in psihoterapije. V drugih regijah so že pred leti vzpostavili tovrstne centre, z odprtjem pa odslej celovito podporo prebivalcem zagotavljajo tudi v Novem mestu. Gre za centre z področja duševnega zdravja. Duševno zdravje je pač pomemben segment našega zdravja in nekako so se potrebe izkazano povečale predvsem iz zlasti po pandemiji COVID-a. Določene storitve za podporo na področju duševnega zdravja so že na voljo. Kadre imamo, nosilce dejavnosti imamo, je pa res, da se centri počasi dopolnjujejo in nekje v roku enega leta naj bi te standarde izpolnili tudi z ostalimi strokovnjaki, ki so potrebni za delovanje v teh centrih. Centra za duševno zdravje, tako za otroke kot za odrasle, seveda odpiramo nekaj let potem, ko so že številni v Sloveniji to naredili in ko so bile razpoložljivi programi. Razlog je bil predvsem v zagotavljanju kadrovskih pogojev. Vemo, kakšna je situacija v zdravstvu in temu smo seveda tudi tukaj dostikrat podvrženi. Pri pomoči v težavah z duševnim zdravjem pa niso pomembni le strokovnjaki. Potrebujemo vse, ne potrebujemo samo psihiatrov, psihologov, kliničnih psihologov, socialnih delavcev in delovnih terapevtov. Ampak rabimo tudi laično, medsebojno pomoč, podporo, ki jo ljudje nudijo drug drugemu, neko soočanje v lokalnimi skupnostmi z velikimi zdravstvenimi problemi. Ob tej priložnosti pa so pripravili tudi razstavo 14 predlogov za novi prizidek zdravstvenega doma. Kot strokovna komisija smo bili zavezani iskati rešitev za točno določen program, spravi funkcijo tega objekta, poiskati skladno zasnovo v prostoru, obenem pa gledati tudi mogoče celo dlje, kot je samo ta rešitev, namreč amortizacijska doba zdravstvenih objektov je dolga in prepričani smo, da smo tudi izbrali rešitev, ki bo dolgoročno ponujala tudi določene spremembe v zdravstveni dejavnosti, ki je pa ključna zato, da zdravstveni dom tekom teh del lahko obratuje. Po besedah novomeškega župana se bodo gradnje lotili po pridobitvi gradbenega dovoljenja, torej v nekaj letih. Nadaljujemo prav tako spodbudno. V splošnih bolnišnicah Novo mesto in Brežice pozitivno odgovarjajo na izzive v zdravstvu. Želja je, da bi tak pristop uporabile tudi druge bolnišnice, je ob včerajšnjem obisku poudarila predsednica odbora Državnega zbora za zdravstvo Tamara Kozlovič. V obeh bolnišnicah so člani odbora po besedah predsednice slišali veliko primerov dobrih praks upravljanja s kadri in optimizacije delovnih procesov. Je škoda, da morda tudi drugi javni zdravstveni zavodi, pa tudi drugi javni zavodi ne nazadnje morda uporabijo te dobre prakse, ki jih je nekdo že izkusil in so dokazane, da delujejo. Torej, izmenjava znanja je pomembna in predvsem tudi to, da tudi v javni upravi, v javnem sektorju se da, tudi v javnih zdravstvenih zavodih se da. Kot je povedala direktorica Milena Kramer-Zupan, so poslancem predstavili bolnišnico in njene dosežke ter izpostavili skupne izzive slovenskega zdravstva in tekoče težave. Pozdravila je predlog novele zakona o zdravstveni dejavnosti, ki predvideva razmejitev javnega in zasebnega zdravstva in je ta čas v javni obravnavi. Zdravstvo je tista dejavnost, ki jo je potrebno regulirati. Namreč tam, kjer je več popraševanja, torej več potreb od zmožnosti, je potrebna regulacija, regulativa.
Vse, je dodala, bo odvisno od tega, kako bodo posamezni členi zapisani in koliko jih bo na koncu ostalo. Zelo bi bila vesela, da bi v nadaljevanju sprejeli tudi zakon o upravljanju in vodenju, to, kar je tudi predsednica odbora, gospa Kozlovič, povedala. Predvsem bolnišnice smo velike organizacije, zahtevne organizacije za vodenje in upravljanje in zagotovo imamo na tem področju v zdravstvu veliko izzivov. Ki bodo, če jih bodo ustrezno naslovili, bistveno pripomogli k izboljšanju zdravstvenega sistema, je sklenila Kramer Zupanova. Pa še k posavskemu zdravstvu. V novih prostorih zdravstvenega doma Sevnica nameravajo urediti rehabilitacijski center, kjer bodo izvajali programe fizioterapije in centra za krepitev zdravja. Pogodbo za začetek obnove so že podpisali. Dolgoletna potreba po dodatnih prostorih je sovpadala z odločitvijo Ministrstva za zdravje, da v Sevnici uredijo satelitski urgentni center. Mi imamo veliko prostorsko stisko, predvsem za ambulantne dejavnosti in za satelitski urgentni center. Tako selimo en del, vendar to je odlična lokacija, predvsem odlična za naše paciente, kajti veste, da danes je potovanje z vlakom trend. V preteklosti je občina Sevnica ta trgovski objekt odkupila na predlog zdravstvenega doma in sedaj podpisujemo pogodbo za prenovo večjega dela tega objekta za 650 kvadratnih metrov, v katerem bo zdravstveni dom izvajal dejavnost. Sam obseg rekonstrukcije je precejšen. Za nakup objekta je občina namenila 350 tisoč evrov, za njegovo obnovo pa bo treba odšteti blizu 1,9 milijona evrov. Kajti v teh prostorih bodo prostori za potrebe ambulantne fizioterapije in pa centra za krepitev zdravja. Hkrati bomo v teh prostorih imeli aktivne predavalnice za zdravstveno-vzgojne vsebine več vrst in pa tudi možnost bo širitev še novih programov. Prenovljen objekt naj bi zaživel konec oktobra prihodnje leto. Od zdravstvene tematike pa k romski problematiki. Šentjernejska občinska seja je sinoči po zaslugi zadnje točke trajala skoraj 4 ure. Svetniki so se, tokrat s predstavniki različnih ustanov, ukvarjali s stanjem varnosti v občini, ki se po oceni župana in odzivih občanov poslabšuje. Kot je na začetku dejal župan, v občini zaznavajo številna odklonska dejanja. Številni konflikti, ki se dogajajo, kot so nasilništvo, izsiljevanje, motenje javnega reda in miru, kršitve cestnoprometnih predpisov, protipravno zasedanje tujih zemljišč in še povečujejo zaskrbljenost in občutek ogroženosti ljudi. Predstavniki policijske postaje Šentjerne, centra za socialno delo, okrožnega državnega tožilstva, šole in vrtca so svojega zornega kota orisali stanje in svoje delovanje, tudi v povezavi z romsko skupnostjo. Pomembna je bila ugotovitev ravnateljice vrtca glede vključitve romskih otrok v šolo. Pride 6-letnik v šolo, ne pozna jezika, smo slišali, ne razume pravil, nima razvite samostojnosti, nima razvite koncentracije, vztrajnosti. In delo s takšnimi otroki v šoli je še toliko težje, sploh s pogosto nerazgledanimi in opravilno nesposobnimi starši, je k temu dodal ravnatelj šole. Ni poskrbljeno za osnovno higieno, ni poskrbljeno za neko podporno okolje šoli in tukaj se pa zatakne, ne, ko se pristojnost delovanja šole konča. Prihaja pa tudi do mnogih vzgojnih težav, o katerih v zadnjem obdobju v javnosti veliko slišimo. Vendar je poudaril Franc Hudoklin. Ne smemo pozabiti, da v šoli niso samo Romi tisti, ki delajo situacijo, ampak da so tudi neromi, torej civilna populacija, otrok, ki gre od spolnega nasilja do vsega. Jože Vrtačič pa je vprašanje naslovil kar na romskega svetniškega kolega. Kaj pa vi naredite kot Romi, kot družba? Zakaj ne hodijo otroci v vrtec? Zakaj ne znajo otroci jezika? Kaj, a se vi sploh pogovarjate kaj med seboj? A kaj vi naredite, da bo nekaj boljši v tej naši družbi?
ko pravite za trgovino, jaz to ne odločam. Ker bo kradel, ker ima policija spet. Jaz kakor imam otroke, sem vsi zgejeni. Tisto se moji otroci. In od sinovi, od štiri, sem vsi zgejeni. Marija Martinčič-Bauman je povzela strinjanje večine v sejni sobi. Imamo zakonodajo, to so naše ugotovitve, ki je sama sebi namen. In ne naslavlja problematiko današnje teme. Sprošt se mora proces spremembe zakonodaje, ki bo utemeljena in koristna. In ni leva, ne desna. Zakaj se to ne zgodi? Kdo to zadržuje in kakšen interes? O tem se v zadnjem obdobju sprašujejo ne le župani jugovzhodne regije, ampak tudi mnogi občani. V sklopu Dni evropske kulturne dediščine in Tedna kulturne dediščine ter ob razstavi avtorice Marjete Bregar je Dolenjski muzej pripravil ogled novomeškega mestnega jedra s povojnimi spomini in zgodbami novomeščanov. Pripovedovalci so delili spomine na letalske napade med drugo svetovno vojno, ruševine in povojno obnovo mesta. Jaz sem takrat bil 43-14 let star, a ne? In jaz, to so bili euforični dnevi in meseci in tisto leto samo, ko je se v politiki veliko spremenilo. Glavni povod za to je bil seveda odhod italijanskih okupatorjev. Večina domačinov je takrat delila enake vrednote. Mi smo bili sokoli pred vojno. In to je bila orientacija, ki se je celo vojno obdobje manifestirala. Mi smo bili za osvoboditev dežele, ki so jo Italijani zasedli. Tudi naš sogovornik, ki je sicer doma iz Kandije, je imel v mladosti silno željo, da se pridruži partizanom. Jaz vam zdaj govorim, kot 14-letni deček, ne pa kot starček, ki je potem doživel veliko političnih, slovenskih neumnosti, resnosti. Zgodbe in tovrstna pričevanja so neprecenljiva. Čeprav govori o težkem, tragičnem dogodku v času druge svetovne vojne, se pravi letalska bombardiranja, in ti odzivi ljudi so izredno dragoceni. Dragocena so njihova pričevanja, se pravi, da ne uporabljamo samo pisnih virov, video, audio virov, ampak tudi pričevanja, žive priče, pretekle zgodovine. Spomine je delilo 7 novomeščanov in novomeščank, ki so se skupaj s številnimi radovednimi obiskovalci sprehodili po najbolj znanih točkah v mestu, ki so jih med drugo svetovno vojno prizadela nemška bombardiranja. V Črnomlju so izvedli poseben kulturni dogodek, v katerem so se povezale 4 javne ustanove in ljubitelji brane besede. V srčju vrta poetov so brali poezijo. Zaposleni v knjižnici Črnomelj, učenci in profesori osnovnih šol Milke Šobar Nataše in Mirana Jarca Črnomelj ter predstavniki mladinskega centra BIT so poezijo brali kar skozi okna objektov in sicer v okviru nacionalnega meseca skupnega branja. Od tam je tudi ta spodbuda, branje na javnem prostoru, in tako smo se odločile institucije, ki bivamo skupaj, da pripravimo en tak dogodek in beremo poezijo na glas na javnem prostoru. Dogodek je prava osvežitev za mesto, osvežitev tudi za našo šolo. Moram reči, da sem zelo zadovoljen, da je do tega sodelovanja prišlo. Nas kot šolo itak že kultura zaznamuje in ima na šoli prav posebno mesto. Dogodek so izvedli na skupnem prostoru, trgu, ki se nahaja na ulici Otona Župančiča. Želijo ga spremeniti v vrt poetov, idejno zasnovo imajo že narejeno. Povezuje te institucije, ki smo v tem osrčju tega novo nastalega vrta, ter tudi na nek način bogati celotno lokalno skupnost. Mlajši in starejši sicer beremo bolj ali manj aktivno. Ravnatelj poudarja, da moramo biti starši zgled otrokom. Je pa zelo pomembno od bralne kulture doma. Mi pri staršem fajn poudarjamo,
Če so starši bralci, so bralci tudi učenci, otroci njihovi. Zato nikar ne odlašajte z obiskom knjižnice ali knjigarne. Prav za vsak okus se najde čtivo. Kot se za vsak okus najde kaj v programu naše televizije. Ostanite z nami in lep večer še naprej.